Dobro, prošla dve. Potem bodo nastopili trije referenti. Gospa Anja Pavlič, gospa Sonja Škrl in gospod Oskar Havjanič. Jaz predlagam, da naredimo diskusijo po koncu vseh treh referatov. Skratka, začela bo gospa Anja Pavlič. Ona je zgodovinarka in slovenistka. Zaposlena pa je v arhivu Slovenije. Naslov njega referata pa je Oris podobe otrok v času reformacije s primeri iz besedila Primoža. Besedi Primoža Trubarja, prosim. No, lep pozdrav. Naslov smo izvedeli. Zdaj, v 16. stoletju se je menda avtori, ki opisujejo 16. stoletje, namenjajo nekaj besed tudi pač otrokom v tem času. Gerald Strauss, ki je pa eden izmed pomembnejših avtorjev, ki se ukvarjajo z otroci in vzgojo in izobraževanjem v 16. stoletju, oziroma v času reformacije, da primer protestantskih vizitatorjev, ki so spraševali odrasle pač po vaseh, po mestih, tipične katekizanske vprašanja in ugotavlja, da ti ljudje ne znajo na nje odgovarjati. Ne. Seveda se pač logičen sklep teh vizitatorjev je bil, da problem neznanja izvira iz otroštva teh ljudi in da v bistvu treba začeti z izobraževanjem ali pa z versko indoktrinacijo, kot on to imenuje, že v njihovem otroštvu, ker so takrat pač ljudje najbolj učljivi in se najbolj stvari zapomnijo. Na slovenskem ozemlju je pač podoben primer pač privatizacije duhovnikov, ki so pač odgovarjali podobno slabo kot kmetje v nemških deželah. Ne? Sicer niso znali odgovarjati na osnovna vprašanja. Na osnovno katekinsko vprašanje. Mene v bistvu tem referatu zanimal odnos protestantskih piscev, ne, a pač teologov do otrok, odnos avtorjev, odnos pač avtorjev priročnikov, ki so se pač zadevali vzgojo ali pa izobraževanje otrok do otrok, in pa kako v bistvu ta, kam spada predvsem tem Primož Trubar, kako pač se kaže v njegovih delih odnos do otroka, odnos do vzgoje, odnos do krsta in podobnih stvari. No, pač osnovna celica družbe je nekako v 16. stoletju je bila družina, tako kot še danes. V njej so pač sobivali dve generacije, ena pač starši in pač njihovi otroci. Bistvena naloga staršev je bila poskrbi za otroka v telesni in duševni blagor, kar spada pač oblačenje, hrana in pa tudi pač verska vzgoja. Pač in katoliki in protestanti so bili pripričani, da je najboljša oblika družine patriarhalna družina. Se očetom na čelu, še zlasti bolj kasneje, ko se recimo nekako protestanti odcepijo te tradicionalne katoliške strukture in se v bistvu ta katoliška struktura prenese na družino, ne, se pravi oče postane škof v družini, ostali člani družine pa recimo verniki, no, ali pa pač škofa naloga je, da pač vse ostale člane družine nekako usmerjajo na pravo pač Božjo pot. Ne. Jaz mislim, da najbolj začnemo kar od začetka. Ne. Rojstvo in krst otroka. Rojstvo otroka je načeloma se zgodilo v prvem letu zakona. Starši so se intenzivno pripravljali na pač ta dogodek, so skrbeli za
če sklepamo po prinotki, po teh priročnikih so skrbeli za dobrodobit matere in potem za dobrodobit pač tega pomerojenega otroka. V to so vložili veliko svojega časa, veliko denarja, zato lahko pač, to kar zanimljivo rečemo, da so zdaj, da so priročniki tako ali tako namenjeni neki meščanski družbi, ampak tudi na sveti iz teh priročnikov so bili lahko upoštevani v neki družbi, ki je imela dovolj denarja, se pravi, ali višji sloji, ali pa recimo glavno meščanska družba. Ne? Večina pisov trdi, da so, da so, da so bili starši izredno navezani na te svoje otroke, glih zaradi vsega vložka, čustvenega, finančnega in vsega ostalega, ki so ga mogli pač ki so ga vložili v, v, v samo rojstvo otroka in da v bistvu smrt otroka je pomenila, ali pa tudi smrt matere konc koncev je pomenila in finančno in človeško in ostalo breme. Ne? Zdaj, rojstvo otroka je seveda sledil, sledil krst, čim prej, če bi otrok šibak ali pa na kakšnega izmed pomembnejših cerkvenih praznikov. Drugo, recimo, se tukaj tukaj pač pojasnjuje, zakaj se protestanti odmikajo od te, od te biblične navade krščevanja ob pač veliki noči in pa, mislim, da božiču, ne? Dvakrat letno, glavno, ker so pač otroci šibki in jih je treba krščiti, da ne bi umrl ne krščeni. Sklepamo lahko, glede na pač crkovno urningo, da je bila dosti razširjena navada za silnega krsta. Pač te podrobno opiše Trubar, v kakšnem primeru naj se potem otrok še enkrat krsti, kdo lahko pač zastilno krsti tega otroka, v kakšnem primeru se sploh lahko krsti. Ne? Zanimivo zlasti to, da se, mu, da se otrok zasilno lahko krsti šele, ko pride v celoti izven materinega telesa, ne? Ker krst po drugo rojstvo pride lahko na vrsto šele po telesnem rojstvu. Krst je bil izrazito javen dogodek, imel veliko simbolov v rogu, zbere se praktično cela pač srenja. In tudi, če bi otrok krščen zasilno, Trubar pač priporoča, da se, da se ga potem krsti še v cerkvi, da se spomne občestvo na to, kakšno, kakšno vlogo ima krst in kaj ob krstu otrok prejme tudi še ostale pač ljudi. No, ena izmed pač pomembnejših, recimo misli protestantskih je šolanje otrok. Ne. Zdaj, v bistvu tu kle ne gre za dejansko uveljavitev šolanja, ne, v taki splošni ravni, ko se vemo, ampak gre za v bistvu ta miselni preskok, humanistični miselni preskok iz tega, da se pač ljudi ne šola, v to, da se jih nekako izobrazi v vsaj v osnovnih stvarih, seveda gre za pač za izgradnjo nekega idealnega župljana, ne, ki bo pač znal to pobrati, da bo lahko, ali pa pisati, da bo lahko sam bral sveto pismo, ali pa dojemal nekako te verske resnice. Hkrati s tem, z neko strukturo šolanja so tudi, so izvedeli tudi, ali pa so začeli to strukturo tudi nadzorovati z raznimi inštitucijami, ne. Celoten šolski sistem, ne, na kvajih je bil nadzorovan strani pač duhovščine oziroma nekih cerkvenih teologov ali kogarkoli že. In sicer od, kot beremo pač v šolskih redih, od kurikuluma v šoli do obnašanja otrok izven šole. Pač vši šolski redi je zanimivo opozarjati tudi starše na to, da morajo otroci prihajati v šolo pripravljeni in da če ne prihajajo, ne pač pripiše o sebi, da njihov otrok ne deluje šole ali pa da ni dobro v šoli. Opozarjajo na moralne kvalitete, ki ne bi jih imeli otroci, recimo ne smejo blebetati, kar so slišali v šoli, ne smejo opravljati, ne smejo
pač, recimo plavati v rekah in tako naprej. V glavnem vse, vse v Ljubljanici, na primer, Saško, kaj ne tako, ne? skratko, vse aspekte otrokovega življenja ureja praktično tudi šolski red. Bistveno vodilo pri, teh, pri vseh teh priročnikih ali pa pri šolskih redovih in pač pri slovenskih protestantih in pri tujih protestantih je ena taka zdrava mera palice in korenčka. Do otrok ne smemo biti prenežni, preveč ne smemo razvajati, ampak lahko pa, mislim, ne smemo pa biti tudi pregrubi. Recimo Adam Bohorič, ne, to lahko v bistvu kar proberem, je manj kot recimo Frišlin, poudarjal telesne kazni, ampak in je zagovarjal starševski odnos do učencev, piše. Če bo temu tako, ako bo učenec delal kakor sin, učitelj pa kakor oče, se bo moglo zgoditi, da bodo mladini olajšali trud, ki bi bil sicer obojem sinu nadležen, kajti česa ne doseže očetovska ljubezen do lastnih otrok. Sprav, nekako ta starševski odnos, ki bo seveda, ki pa bi tudi moral temeljiti na tem, da so starši do svojih otrok strogi, pravično strogi, recimo. Ne? Pri vseh teh bi še to povedala, no, da, da, so, da res se pozna, da so slovenski protestanti blizu in pač, pač vzgojnim priročnikom, tem splošnim vzgojnim priročnikom in pač ostalim šolskim redom ali pa šolskim priročnikom in vsem ostalim priročnikom po Evropi. Ne, zlasti pač, kolikor sem brala po teh, po, z nemškega prostora. No, smrt otroka je pač en tak zanimiv, v bistvu zanimiv z tega stališča dogodek, ker je blazna razlika med teorijo, ne, oziroma teologijo ali pa ob smrti otroka in pa lastnim doživljanjem, se pravi, kako so protestanti sami oziroma protestantski avtori doživljali smrt svojih otrok oziroma pač smrt drugih otrok. Ne. Glavno vodilo je bilo, da pač umrli otroci, da za umrlimi otroci ne smemo preveč žrbati, ker pridejo tako ali tako v nebesa, ne? Čeprav ne vedno, ampak recimo. In da je v bistvu pač neko pretirano čustovanje, pretirano življovanje znak pač praznovernosti in tako. Ne? Žal pač niso hranjena Trubarjev pisma iz časa, ko so se njemu rojevali in umirali otroci, tako da v bistvu s tem ne moramo primerjati, kako pa imamo pa primer Martina Lutra, on je bil pač blazno proti temu pretiranemu žalovanju, ampak sam piše, da ko so umrli s tem dve hčerki, in sicer 8-mesečna Elizabeta in 13-letna Margareta, in v svojih pač teh svojih pismih piše, da smrt pač prve hčerke, ne, mlajšega je zelo globoko pretresla, ne. Na to starejšo, ki je pomočno navezan, pa sam piše, da je omajala njegovo vero, ne. Krati pa s tem svojim javnim nastopanjem pa še vedno ustraja na čelu pač na načelu nepretiranega žalovanja, ker je to pač znamenje šibke vere. Zdaj, otroci v pismih Primoža Trubarja pa v delih Primoža Trubarja. Ne? V pismih se zelo omenjajo, se zelo mimo grede, pač vidimo, da ali komu odgovarja, ko ga popraša, ne, po njegovih otrocih. Recimo, en tak citat bi bil, ne, moji otroci so bili ta teden precej tihi in pobožni, sedaj pa so že spet razsejeni, veseli in neposlušni. Ne? Je zapisal pač v Štugalenbergu. In to je vse, kar se je pač vse v enem stavku zaobjavljeno, vse svoje tri otroke za v bistvu recimo obdobje enega tedna. Se prav, nekako niso glih center njegovega, njegovega dopisovanja. Več prostora namenja v svojih delih, ne, iz razumljivih razlogov, pa crkovno urnime tako in tako. Obravnava vsa pač praktično področje človekovega doživljenja. Potem tudi
naslovniki so otroci dostkrat njegovih, recimo, njegovih del. Zanimivo je pa še en tak asan, ta v bistvu se nanaša na primer Trubarjevega mlajšega, tudi iz enega primer Trubarjevega pisma, in sicer, ko je šel Primož Trubar mlajši z njegovim dovoljenjem v Ljubljano in tam zbolel, se prehladil in so ga potem pač njegovi prijatelji nekako oskrbovali in ga spravili k nekomu zdravju, da se je vrnil. Spet piše, da ga je pač sin hudo razjezil in razburil, vendar se mu je pač ta opravičil, zato mu je odpustil. Hkrati pa pač piše še, da ga teologi v Tübingenu tolažijo, da bo sin dober služabnik cerkve. Se pravi, vidimo, da pač otroci vendarle niso bili tako zanemarljiv del v Trubarjevem življenju. Najbolj se je spletla mreža od Ljubljane do Tübingena, ki se je ukvarjala s tem pač primerom pobeglega sina, ne, izgubljenega sina. Tako da vendarle se nekako pač posveča tudi otrokom. Zdaj, odnos Trubarjev do starševstva ali pa do odnosa otroka očeta je, lahko opišemo z nekim primerom iz cerkovne ordninge, in sicer pač odnos otroka in očeta primerja z odnosom med Bogom in kristjanom. In sicer takole ta citat. Zakaj? Ako se Bog glih srdi, tako se on srdi kakor en oča in onekar kakor en rabel. En oča umej obuje, umej ljubuje, tu je srditi in ljubiti. En oča je često svojim detotom ostro srdi, tu isto svari, tepe in ubije, torej pritim to dejte ne sovraži, ne mu hudo ne misli, temoč ljubi in dobro hoče. No, pa še za konc. V bistvu, avtori pač zgodne novoveških priročnikov podrobno opisujejo odnos do otrok, podrobno opisujejo, starše obnašajo do otrok, kako naj se otroci obnašajo do staršev, kako naj se cela pač kako naj se vsi neka skupnost obnaša do otrok. Vendar moramo pri teh piscih pač biti pozorni, mislim, imeti pred očmi dejstvo, da so namenjena dela vseeno moščanstvu, ne? Da niso namenjena recimo neki širši množici kmetov ali pa preprostim revnejšim ljudem. Tako da, in v bistvu sklepamo lahko, no, da so vsaj tej skupini, vsaj tej bogatejši skupini ali pa bogatejši z nekim srednjem stroju, sloju, bili otroci vrednota, pač in naložba za starost, pomoč, zanje so se normalno skrbeli, ni bilo nobenih kakšnih, da bi jih kaj zavračali ali pa celo sovražili ali pa da bi bilo celo vseeno za te otroke. Je pa bilo seveda, na drugi strani imamo seveda drugo, neko drugo množico ljudi, ki so bili revnejši, ki so svoje otroke pošiljali beračat, ki jih te redovi tudi, mislim, redovi proročni, ki tudi omenjajo, ampak bolj v smislu, no, to je treba preprečati, ali je treba tem ljudem jih izgnati, ne, se pravi, se rečemo problema na ta način, ali pa pomagati tem družinam s temi otroki celo z neke vrste otroškimi, pod nekimi otroškimi dodatki. Skratka, odnos protestanta, ne, nekega protestantskega avtorja do otroka je v bistvu tak zelo ljubeč, čisto normalen odnos otrok-starš, ki pa je v bistvu dosti temelji na nekem religioznem vzgibu. Ne. Celotna ta vzgoja se gre v pač smer spraviti otroka v nebesa. Ne. Se pravi, najhujša stvar je, da bo otrok škodval, se pravi, sebi s tem, da se bo spravil pogubljenje ali pa, da bo škodval
enemu splošnemu družbenemu redu. Se pravi, otrok mora biti poslušan, obogljiv in te to v bistvu doseže pa to hrščansko vzgojo, strogo vzgojo, ki mu bo, ki bo v bistvu bolj ali manj stroga, no? Več palce kot korenčka. No? V glavnem meni se zdeli pri vsem tem najbolj zanimivim ta so bi bila najbolj zanimiva pač ta občutja teologa, ki je hkrati starš, ne, ki je v bistvu razpet med tem uradnim dojemanjem otroka, se pravi uradnim, se pravi krščanskim dojemanjem otroka, krščanskim dojemanjem vzgoja otroka in pa svojim lastnim, med svojimi lastnimi občuti do otroka, svojega otroka. Ne. Hvala lepa.